Dobro večer. Dobro večer. Sanja o avtu na belem oblaku. Botticelli leži pod rumenim Fordom. Že nekaj dni preživa s čas, ki mu ostane pod avtomobilom. Če bi ga bila žena pripravljena posluša, bi povedal, da je imel videnje in da občutek, ki ga je v snu prevzel tisto noč, še ni popustil. Niti ne kaže, da bi se to lahko zgodilo, preden se ne izpolni, kar mu je namenjeno. In kar mu je namenjeno, ni majhna reč. Mehaniku se je v snu prikazal rumeni Ford Capri MK1, vendar avtomobil ni stal na zaprašenem dvorišču ali v delavnici, pač pa na belem oblaku, zgoraj nad delavnico in hišo, mogoče celo visoko nad mesto. Težko je oceniti, kako visoko je lebdel oblak z avtomobilom, saj Botticelli v tistem snu ni imel človeških oči in pameti, prej je bil duh, ki je za kratek čas zapustil telo. Sicer pa to, kako visoko je lebdel oblak z avtomobilom, ni tako pomembno. Bolj pomembno je, da avtomobil, ki je stal na belem oblaku, ni bil obtolčen in rjast, kot je v resnici, pač kaj bil svetleč, kot tisti dan pred desetletji, ko je prišel z tovarniškega traku, le da avto iz sna ni mogel priti iz običajne Fordove tovarne, pač pa je sprav posebne, ki ima v zadnjem delu atelje, v katerem veliki mojster poslikava avtomobile s skoraj prelepimi podobami za človeško oko. Botticelli je v snu od same lepote sprva hlipal in zatem jokal. Stiskalo ga je v prsih, bolelo v trebuhu in ščipalo v drobu. Ko se je sredi noči prebudil, je imel blazino mokro od solz, telo pa je zmučeno in prepoteno. Previdno se je dvignil in odšel na stranišče. Sedel je na školko in zaprl oči. Na školki je sedel še dolgo potem, ko je nehal scati. Sapa, ki je vlekla skozi majhno priprto okno, je najprej posušila solze na kosmatih licih, zatem še prepoteno majico. Potem je odšel nazaj v spalnico, legel je v posteljo, zaprl oči in upal, da se bodo sanje nadaljevale, a je do jutra spal trdno in brez sanj. Kljub temu je v prvem svitu, ko se je zbudil, čutil, da je vse drugače, kot je bilo zvečer, ko je legel v posteljo, predvsem pa je drugačen on sam. Ni imel časa za zajtrk, ampak je takoj pohitel na dvorišče in v delavnico potisnil rumenega Forda. Od takrat preživi Botticelli ves čas, ki mu ostane pod avtomobilom, prepričan, da ni drugega kot usoda. Takšne stvari, kot so bile sanje o avtomobilu na oblaku, se ljudem ne dogajajo pogosto in v resnici se zgodijo le redkim. To je posebna milost. Ob pogledu na avto ga še vedno spreleti srh. Botticelli je prepričan v to, kar je prej sumil, da ni navaden mehanik in da ne bo do konca življenja ostal v zamazani mehanični delavnici na obrobju Trsta. Z rumenim Fordom se bo vse spremenilo in to že v kratkem. Botticelli si nekaj pred deveto ogleduje podvozje, ko ga zmoti avto, ki zapelje na dvorišče. Po zvoku motorja ve, da je Alfa. Avto obstane za kovinskimi vrati, trenutek kasneje iz njega izstopita moža. Po zvoku peska pod podplati ve, da sta dva in da nista tujca, ampak sta od tu. Eden hodi trdo, drugi zvito kot kakšna lisica. Botticelli obrne glavo. Tudi če ne bi pogledal, bi vedel, da so škornji in da sta moža, ki prihajata policista. Botticelli se potegne izpod avtomobila, vzravna in v hlačnice obriše zamazane roke, kot bi pričakoval, da se bodo rokovali. Hvala lepa. Sebastian Kregel, dober večer, še enkrat iz moje strani. Je ta uvod oziroma tak literarni drobec za začetek je zato, ker je petek, svetlo je predpraznično in zato, ker smo se tukaj zbrali s pravim namenom, je prav, da se malo zapeljemo v to popotovanje. Najprej mogoče čisto za začetek naj vam povem, da se mi zdi smiselno to, kar ugotavlja ena od osrednjih protagonist tega romana, ki bomo danes obravnavali, to je Luminita. Prepričana je, da je najhujše, če zgod, ki bi jih človek rad delil, nima s kom deliti. In veseli me, da bomo danes lahko podelili.
ker je to dogodek v okviru projekta Mesto bere, bi vas vprašala, pa brez zamere, kar sproščeno, ker ta dogodek je predvsem namen tega je, da spodbuja branje, ne pa da bi vas zdaj spravili slabo voljo, ampak me zanima, ali ste pri tem projektu sodelovali, to se pravi, da ste, lahko si želite tudi bolj aktivno sodelovati, ali bi si želeli, da pravzaprav glavni najprej se mi pa pogovorimo, pa potem tudi vi sodelujete. Pa ne še dobro, a je kdo prebral mogoče ta roman? Mogoče pa to, a je kdo prebral ta roman zato, da ve pa kako, koliko pojasnevati stvari? Čakaj, to je ta najnovejši? Podsrečno zvezdo. A ne, da sem tega najnovejšega prebral. Aha. Danes žal bova govorila... Sem pa prebral recenzijo, tako da. Aha. No. Skratka, mi pa bova poskušala, no zdaj ko vem to, bova temu prilagodila, da se strinjam se vzdaj. Ja. Govorila bova, sicer tako kot je na črtu, to se pravi, na podlagi tega romana bova probala poskusila bova poiskati neke točke, ki iz zgodbe pravzaprav jih potem malo transponiramo širše družbe. To bova naredila, pa malo bova tudi, da bom pobarala, kako se Sebastijan ustvarja, pa kako predvsem vse te prvine, ki so prepoznali v tem romanu, kar je žal pač fokus ne, tega pogovora danes ta roman, ampak mislim, da tudi če poznate druge stvari, da bo to v redu. No, zdaj je žal, če smem samo to prepovedati. V tem romanu se je pravzaprav zelo malo govoril. No? Mogoče celo malo premalo. Jaz sem imel ful več predstavitev s prejšnjimi romani, tudi s tem, ki je izšel pred kratkim, sem imel že več predstavitev, tako da sem veselno, da se svet o tem romanu malo pogovarja. Potem pa najprej to splošno vprašanje za začetek. Sebastijan, si zgodovina, delaš v oglaševalski agenciji, občutek imam, da zelo bistvena socialna pa si pisatelj. Pisatelj kratke proze, pisatelj romanov. V tem romanu se pa začuti, da pravzaprav vse te tvoje ljubezni, kratka proza, roman in pa tudi poezija, kar si objavil na svoji ustvarjalni poti bolj zgodaj. In potem ga tudi omenila, to sva se že dogovorila, kar nekaj teh zelo takih lirskih, poetičnih momentov. Kako to združuješ, kako izbiraš, ali se vzameš kot izziv ali je neka spodbuda druge zunanje? Verjetno zelo spontano. Ta roman je malo bolj trden, trši kot predhodniki, trši kot zadnji roman. In nekako sem probal neko protipol mu najdati ne, in ta je mogoče malo bolj poetičen. Ne. Čeprav tudi zadnji roman je pravzaprav vsaj začetek dosti poetičen. Ne. Probal sem tisto blazno težo, no, ki ga prinaša ta zgodba, ta slaba zgodba o romunskem paru, ne, nekako malo narediti, mogoče malo lažje v smislu, da se tudi znotri te zgodbe najdejo drobci, ki pa so lepši. Morda se potem kar podava in zelo nakratko uriševa to zgodbo, ki naj bo samo v parih stavkih za to, da pravzaprav od tu naprej se odpira polje spraševanja. Ker vsako literarno delo, po mojem mnenju, ima poleg tega estetskega užitka, ki naj bi ga sprožilo med procesom branja, predvsem tisti moment še potem, da ostane nekaj v nas, nekaj premakne, nekaj nevsiljivo naredi boljšo, premakne v boljšo smer pri nas. No in prav ta roman dogaja se torej v Trstu. Izbereš Trst, izbereš pravzaprav mesto, ki je tako rekoč slovensko ime. Izbereš mesto, ki je že po zgodovinski tradiciji mesto srečevanja in stičišče različnih kultur. In v to mesto postaviš pravzaprav problem tujstva, problem drugosti. Zakaj? Kako ti si se odločil to? Je to v bistvu bilo namensko? Si se odločil, da boš obravnaval ta problem, ali je pravzaprav sam problem begunstva dan danes te spodbudil k obravnavi, ker namreč omenjena romunska begunca oziroma ta ljubezenski par, ki tragično končanje pravzaprav skozi nek motivator zgodbe, se znajdeta po
prebegu iz Romunije in krajšem postanku v Rimu pravzaprav v Trstu, ker je prizorišče dogajanja. Ja, teme nisem zelo slučajno. Se mi zdelo, da to je nekaj, o čemer bi rad napisal roman, to se vidi tudi v njegovem nasledniku, da me še vedno to nekako drži. Sama ideja se mi je porodila na en taki nočni vožnji z vzhoda proti zahodu, čez Slovenijo in tam so v resnici tako ujede se dele, tako kaj jih vidimo, ne samo včasih, pač jih vidimo, pa se tega niti ne zavemo, a ne. Kako sedimo in prežijo vas ta čas in se mi zdi, da pravzaprav to življenje ljudi, ki se v kombijih in kakšnih drugih avtomobilih vozijo z vzhoda na zahod, ne, da pravzaprav te ujede imajo zelo tako močno simbolno, tako, zelo so močne, ne, te simbolni ravni, ne. Zakaj sem izbral Trst? Zato, ker Trst je po eni strani tako svetlo, fajn mesto, mimo grede tudi en del moje diplomske nauke se dogaja Trst, da sem namreč delal Maksimiliana III. Pohod v Mehiko in Maksimilian III. In njegova soproga sta pač v Miramaru živela. In to je recimo svetlejši del Trsta, ne. Potem, ko se pa človek po obvoznici pele čez Trst, pa tam dol gledaš one čudne bloke, ne. Tam se mi je pa vedno grozno zdel, tako, ko sem pogledal, jaz si ponavad, ko se vozim, pa vidim stvari predstavljene, kakšno je tam življenje, kako tam ljudje živijo, ne, takoj začne dogajati, ne. Tam v Trstu se mi je vedno tako me malo stiskal, da sem tam dol gledal, nekako se ne bi hotel na onih dvoriščih znajti, ne. Sej, verjetno me nekaj za rezervne dele prodal, ampak tako ni bil pa nek prijeten občutek, ne, tako, ko recimo lepši del Trsta, ne, pa ta Habsburški, ne, ob vodi, ne. Tako zelo fajn, ampak zelo hitro so tam tudi pomoli, na njem se zelo hitro tudi neki tujci pojavijo, ko vidiš, da so neki stiski, da pač probajo nekako ustvariti tukaj neko novo življenje, ali so pa samo na poti nekam, kjer mislijo, da jim bo boljš. Sem malo zabredil. Ne, začasno postaja, tudi Trst kot neka začasna postaja. Ja, in tudi recimo, ko smo snemali, ne, prispevk z, kaj pa vem, kjer odgaja, ne, Pisave, mogoče? Pisave, recimo, ja. Je bilo tako zelo zanimiv, ne, ko smo se pomikali po teh točkah, da dejansko, ko še malo bolj začneš opazovati, se je neenkrat začel ta roman v resnici, kar nam pred očmi dogajati, ne. Dejansko so tam res začeli pa neki črnci hodati, pa malo torbice, pa ure ponujati, ne. Pa se pojavi policija, pa zginajo, ne, pa se prepele ladica in pride z nje neenkrat 20 Kitajčkov, ki tudi kar zginajo v trenutku, ne. Tako hecno, ne. Res je malo čudno in če prideš v tako mesto, kakšni malo bolj nenavadni uri, ne, ker v Trst ponavad, ne vem, Slovenci verjetno gremo, ali pa smo hodili bolj kavojke pa kavo kupvati, če se malo heca, ne. Pač ne prideš v kakšnih, ne vem, bom rekel, bolj običajnih teh urah v bolj nenavadne dele mesta. No, če pa to ujameš, ne, pa pravzaprav mesto čist drugačno, ne, ker nekaj dobi neko novo podobo, drugačen ritem. Čeprav ta ritem je bil kar malo čudan. Tako, drugačno je. Za hipec še pred se vstavlja pri naslovu. Pod srečno zvezdo. Naslov je strašansko mnogoplasten, sploh če preberemo zgodbo in pravzaprav iščemo navezave naslova na vse posamezne lige, ki jih upam, da bo vsaj v grobom teta glavna razčlenila. Ko omenjaš, da je ta zvezda, ki jo vidijo nad Trstom in seveda roman se dogaja dan danes, to ste verjetno razumeli, je kakršnakoli povezava s tem, da se resnično pač zaznava ali pa vidi ali pa da se pripoveduje o kakšni zvezdi ali je ta del čista fikcija? Čista fikcija. Čista fikcija. No, lepo. In potem smo že pri prvem primeru zadrege oziroma nečesa, kar stoji že na samem začetku in odpira pri romanu prav to, da nas poleg tega, da se zadovoljimo lahko na sami fabulativni ravni, da nas lahko pa nenehno izstreljuje na neko višjo raven, se pravi, da iščemo neke usporednosti zgodovinsko, družbeno, družbeno-kritično in tako naprej. Dobimo primer, ravno omenjaš Botticellija. Ta Botticelli je mehanik pa umetnik. Spet imamo neko, to se pravi, opravlja sicer zelo fizično delo, ampak realizira pa to svojo umetniško živico tako, da na karoseriju, to se pravi, na avtomobile slika najrazličnejše portrete oziroma umetniške slike in reprodukcije. On se znajde v zadregi
pri policiji. Torej, na policijsko postajo mora, ker so policisti kar tako predvidevali, torej predvidevali ali predpostavljali, torej smo na ravni hipoteze, nekaj, kar pravzaprav zasuka celo zgodbo. In kako hecno tudi v življenju se največkrat prav tako stvari dogajajo. Torej, gre za nek negativni stereotip o tujcih, ki so pač seveda problematični, predvsem ne, stališče, ko zavedamo ob nek problem, iščemo seveda krivca. In ima običajno to tujec ali pa drugačen. In kakšne vse so potem te daljnosežnosti samega problema naših recepcij. In me zanima, kako to, da si se odločil, da pravzaprav zastaviš vse skupaj na neki hipotezi. Je bilo to spet, bom rekla, zavestno, kot neka kritika sodobne družbe, ker to se izrisuje ob najbolj negativnem liku Gianfranco policistu, ki se mi zdi tako rekoč alegorija za vse deležnike moči v sodobni družbi. Ali pa bom rekla, na splošno. To sem zelo tako namensko, ja, pravzaprav. Pa mene je pravzaprav nekaj drugega vodil. Vodil me je to, ne, da ta, ta linija med tem, ne, kdo je tujec, pa kdo ni, ne, to je tako tanka linija, ta let je tako tanek, da pravzaprav se nam zelo hitro znajde, da smo v neki drugi perspektivi mi sami na drugi strani. Ne. Seveda je najlažje tako tu pač krivce iskati, ne, najdeš skupino drugačnih in jasno, da so oni krivi, bo pa drug. Ne. Ampak pravzaprav smo tudi mi sami lahko zelo hitro drugačni. Mi smo sigurno sumljivi, zato pa verjetno knjige beremo. In v petek zvečer se v knjigah pogovarjamo in mislim, da je to skupina, ki jo treba nadzirati in vedeti, kaj je pripravila in kaj razmišlja. Ne. Hočem reči, hitro se stvari obračajo in prav to je bilo tisto, no, kar me je pravzaprav v nadražki me je peljala skozi pisanje tega romana. Ne. Mm-hmm. Zavedanje tega, da pravzaprav hitro si sam tam, ne. Ni nujno, da se podaš za boljšim življenjem, ne vem, v Avstralijo, Ameriko, Novo Zelandijo, tukaj se ti lahko to zgodi, kjer pravzaprav ti misliš, da nisi tujec, pa se lahko obrne, ali da nisi drugačen, pa se zelo hitro lahko obrne. Ne. Potem imaš like, ki so tako rekoč ti sredinski, osredinni glavninski liki, ne. Vendar nič manj pomembni niso liki, ki pravzaprav jih ni, ne obstajajo, nič ne vemo, ali so žive, niso žive, ampak živijo posredno, to se pravi preko spomina. To je nek gospod Conti, skratka nek vojak, ki naj bi bil stotnik, 100 let star, če bi bil živ in je ali ni, ampak dejansko živi, zakaj? Zato, ker ga žena ni prebolela in živi še vedno s to mislijo, da on nekje je in se bo vrnil in pač ni nadaljevala življenje. Enako močno pa živi in pravzaprav zavira razvoj in življenje in pač pravzaprav stopanje in soočenje z današnjim vsakdanom starom tigrovcu Gorazdu. Kaj si želel s tem aj povedati? Kaj je bilo sporočilo vseh teh motivatorjev zgodbe, ki pa niso prisotni zares? Konkretno recimo ta stotnik mi je bil zelo všeč, zato ker se v bistvu življenja ljudi, s katerimi je nekak bil v stiku, bodi si žena, ne, ki jo je pustil, če je to sploh on, ne, bodi si ta Gorazd, ne, v nekem trenutku je bil zelo pomemben v njihovih življenjih in potem, ko je zginil, ono stane naprej prisoten, v njihovih življenjih se to se nam verjetno vas čas vsem dogaja, ne, pač nekdo odide tako ali drugače iz naših življenj, seveda pa na nek način tudi ustane. In na eni strani, če je recimo žena nekako kot, če je svet malo bolj črno-bel, ne, tudi sem se dostkrat v tem romanu tako malo poigraval, da so stvari zelo črno-bele ali pa zelo očitne, bolj kot bi pričakval bralec verjetno, ne, ampak zelo namenoma, ne. No, in ta žena, recimo, ona je tisto vso ljubezen pobrala, ne, od tega človeka in ona je zaljubljena še kasneje in pač nekako živi, kot da je on živ oziroma je ob njej, kakorkoli, skratka, on je fajn. In po drugi strani je tigrovc, ne, ki ga pa napaja sovraštvo, ne, skozi vse življenje, ta tigrovc, ubogi človek,
sploh nima časa živeti svojega življenja in mu nič ne pomaga, da živi 100 let, ker vseh teh 100 let čaka, da bo pač ustrelil Kontija. In tudi potem, ko pride v Trst, ne, sicer na koncu ne povem, kaj se zgodi, a ne, on sedi v Trstu, ne, zato ker je malo prehiter prišel na slovesnost in gleda mlade Tržačane, ne, Italijane gleda. In v bistvu se mu zdijo taki veseli, lepi, fajni ljudje, ne, in pravzaprav ne ve, kaj bi sploh lahko imel proti njim, se oni verjetno tudi nič nimajo proti njemu. Ne. In vendar je prišel pravzaprav enega od njih ustreliti. Po drugi strani je pa to tudi zgodba teh nekih nerazčiščenih, čist zgodovinskih stvari, a ne, konc koncev Primorska po prvi svetovni vojni je bila pod Italijo, vzpon fašizma, konc koncev 22 je bilo že vse zapečateno, ne, se pravi, pritiski oziroma nasilje nad Slovenci oziroma vsemi, ki niso bili Italijani na tem področju, je bilo močno, pa se mi zdi, da se to kar malo pozabila, ne, tudi tako zgodovinsko gledano, Nemci so vedno oni te najbolj grdi, ne, pa ne narobe razumeti, nimam nič proti Italijanom, ne, ampak v tem primeru pač seveda, ne, to se pa kar pozabi, ne, da Italijani so tudi imeli enega Mussolinija, pa da oni so tudi pravzaprav zelo terorizirali vse, ki niso bili Italijani, pa šlo kar tako mimo, ne. Tako da se mi zdi fajn ta lik tudi izpostaviti tega Kontija, ne, ki je bil pa tako kot vseh nekih čudnih režimih, a ne, je pač preživel zadeve, recimo ob predpostavki, da je preživel, ker tega ne pove, ne, preživel, ampak ob predpostavki, da je pač to zgodba tudi tisočih uradnikov, recimo v Avstriji, v Nemčiji, ki so v času nacizma pač veselo sodelovali, pošiljali ljudi v smrt, in na koncu so pač, ne vem, knjižce dali pod preprogo in naprej ostali uradniki in naprej na uradnik sedeli in štempljali ene druge knjižce, neke druga potrdila izdajali in življenje gre naprej, ne, v nekem obdobju, ne, so bili pa pravzaprav zelo so krivi stvari, ki so se zgodile, ne, verjetno časovno in geografsko je tudi Bosna dost blizu, ne, kjer so neke podobne zgodbe, ne, ki so se v 90-ih dogajale pa danes. So pač vsi sosedje in potem verjetno tisti, ki so največ slabega naredili, najbolj na glas razlagali, da to je treba itak pozabiti, pa ne, zdaj te treba gledati v prihodnost, ne. Mislim, res je, ne, vse je seveda, ne, v prihodnosti treba biti obrnen, ampak se pa treba tudi zavedati, ne, kaj je popotnica preteklosti. Gotovo umestitev na Primorsko in to, kar zdaj izpostavljaš, je pomembno, saj kot sama kot Primorka ti lahko povem, da je to res zelo živo na Primorskem, ne, in mogoče tukaj v centralni Sloveniji res malo manj. In je tudi potem sama zavest o slovenskem jeziku in o slovenske nacionalnosti čisto drugačna. Greva mogoče za trenutek še do rahlo fantazijskih ali pa nedorečenih koncih, ki si ravno omenil, da nisi izrekel do konca, kaj se je zgodilo. Zdaj že dvakrat je rekel. Prvič, da ne vemo, ali je še živ ali ne ta stotnik Konti, ki seveda živi na simbolni ravni še vedno, in drugič, da ne vemo, kaj se zgodi s starim Tigrovcem, ali potem se premisli in le uvidi pri 95-ih, da mora začeti živeti in opazovati zdajšnji svet, ne pa preteklost. Takih momentov je še zelo veliko. Recimo, najbolj zanimiv, če že izpostavljaš svetlo pa temno plat knjige, je ta, ko zasliši in začuti ta begunka Luminita, da je vlak, na katerega mora stopiti, ta pravi. Meni osebno sicer je ves popisan, zvaljersko popisan prizor, me bolj spominja na smrt, na samomor, ampak po večkratnem branju sem ugotovila, da lahko pa beremo tudi zelo pozitivno. Torej, da moralno sporno dopusti vegetirajočega moža v bolnišnici, vendar le se odloči naprej, korak naprej. Kako to? A prav berem, je nalaž tako ali tukaj ni odprti konec? Sebastian? Zadnji roman nisi bral, ne? Ne. Pripelje se z vlakom v zadnji roman, ne? Ja, tako da ona kar preživi za delo, ne, tako da to je nizmi tudi kliko, ki malo potuje po romanju. Ampak tukaj se mi je zdelo pa, da si, da bi se pa zelo tako sem... Ja, lahko bi se razumel tako ali drugače, ne. Ker je potem še neka alizija naprej, na konec. Ja, ne, sej, takrat, ko sem to pisal, pravzaprav jaz nisem takrat v misli, da bom v naslednjem roman prepel s tem vlakom, ampak se mi je pa potem fajn zdel, da se mi lahko dal še eno življenje. Tako, dobro sem se počutil. Super, da, pričati na to knjigo, res.
Tako, ampak, ja, če gledava samo ta roman, se seveda lahko oboje bere. Ne? Se mi zdi, da ni nič narobe, če so zadeve odprte, če so prepuščene bralcev, da nekako se stavlja tudi zgodbo na način, kot bi si sam, ne vem, če želel, tako kot se mu zdi, da bi mogoče pasal v tem momentu noter. No? Zato, ker Lumita, recimo, ko pride do tega, da se odloči, ne, kar spet ne vemo, kaj se odločila, ampak ona nekaj časa sedi na pomolu in premišljuje, da bi se pač vrgla v vodo, ne, in se utopila, ampak potem nekako takrat Svetlana pride, pa jo odpelje s seboj v Slovenijo, ne, in potem pa seveda se tudi ide, ampak ona nekako skos malo, ne vedno je točno, ali bi se odločila za življenje, ali se ne bi odločila, ne. Na neki točki mi je kar vredo, da se odloči za to, da bi živela naprej, no, se mi zdi tako čisto spodbudno in fajn. Ja, predvsem v duhu samega dogajanja, ki je res v svetu lik, ne? Ja. Vse skozi in ni treba, pač, ne vem, se samo žrtvovati za karkoli. Pa še toliko drugih je, ki se jim slabe stvari zgodijo, pa nimajo sreče na koncu v tem romanu. Ja, ja. Pojdimo še mogoče do teh momentov, ki so tudi neka vezna nit s tvojim pisanjem. Domače ti je spogledovanje z neko fantastiko, nekim nadrealnim, nečem, kar ne vemo, kako točno. Tukaj, v tem romanu se ti pa zgodi, da pravzaprav se to bolj prelije v nek moment verovanja. In potem imaš več takih momentov, prizorov, ko neki taki neracionalni obrati, ampak vendar je neko priseganje na dobro. Ali je to v obliki nekih svetih resnic, da ljubezen se premaga, ali je to predaja v Božje roke, nekaj sodi, kot je recimo primer pri skorajšnjem utopljencu, angelu, ki odpre oči potem, ko ga babica pokriža in ga preda v Božje roke, ali recimo, ko ta svetovik, ki ga toliko miruje in potuje potem še v naslednji tvoj roman, Luminita pač ne, s to ljubeznjo spodbudi in resnično njen Dumitru odpre oči in se začne odzivati, torej momenti so tudi praževirja, recimo, kako pravzaprav Korina, torej tašča, oziroma mama tega Botticellija, ki sva ga že omenila, avtomehanika in slikarja, sprevidi, vidi takoj ob zanositvi, da je snaha v drugem stanu. Odkot, ker potem najbolj ta radikalna, ki pa res meni na fantastiko, pa je, da omenjena Svetlana, torej ta, ki pomaga tej begunki, in dela v bolnišnici kot sestra, da pravzaprav iz tega, da se realizira, da je dobra, da končno počne nekaj, kar se zdi, da celo življenje pričakuje, da bi rada, se ji telo odziva, hormoni ponorijo, izloča se kri na prsnih blazinicah, ne vemo, je to mogoče recimo, pa mleko iz mlečnih želez na prsnih bradavicah, kar bi bilo recimo na začetku naslečnosti že, ampak samo od tega veselja, kje smo zdaj tu? A je to moment, kjer pa prestopiš malo svetu fantastiko? Ali... Ja, čisto malo sem si mogel predvoditi. Si mogel stati zvesta. Ja, ja. Čeprav tist, kar si poprej omenjala, se mi je zdaj pa čisto uredil v te dokaj grobi zgodbi, no, se mi zdi, da je na nek način malo mehča. Pa malo mogoče tudi odprejo tista vrata, ne, ko ljudje, ki so v nekih brezizhodnih ali pa saj na vides brezizhodnih situacijah, pravzaprav vse bojo k temu zatekali, ne bojo verjeli, da ne vem, ljubezen lahko pa vse premaga, čeprav resnic vemo, da lahko ja, lahko pa ne, ne. Mislim, ni nujno, ne. Mm. In vse to, kar se v tem romanu zgodi, je tako, lahko da bo, ne, ker od tega pomaga, lahko tudi, da ne bo, ne. Predvsem nisem pa hotel, da so za ta ljudi vsa vrata, kamorkoli nekam na svetlo, zaprta, zaklenjena, tako malo puščam priprta. Ja, mogoče pri Svetlani šlo pa tako malo, da, ampak vsake tokno, vsake sto strani si pa lahko kaj tako se prvošča. Eden od likov je spet nekdo, ki ne obstaja, za katerega sem mogel, ampak je spet zelo pomemben, ker popolnoma pretransformira oziroma povzroči spremembo lika, ki je zelo pomemben za to dogajanje in to je ta
nekrofil, ki so ga tudi Tatjana omenila v napovedi. To je ta, ki ne obstaja, je izginuli Kitajček, deček, njegov prijatelj, ki je ob tem skorajšnjem potopu pri morju izginil in postane tabu tema. In spet se v bistvu dotakneš nečesa, kar je za družbeno klimo zelo pomembno. Ne? To je tabu, ki prav zaradi ostajanja na polju tabuja preraste in neko njegovo zelo, če ne hibo, že zelo, če se zelo milela težalico. Ja. Ampak živi in je ravno Kitajec. To so Kitajci že nekaj časa, pa Kitajci so tako, ne, ja, vse so taki zanimivi. Ne. Predvsem zelo malo njih vemo, ali pa skoraj nič ne vemo. Ne vem, ne, moj občutek je, ne, da so te pač nekoliko zelo zaprti. Ne. Verjetno bi bilo drugače, če bi ta mali Kitajček bil moj prijatelj čakovrca, potem bi mogoče ga spoznal, ampak ponavadi jih ne spoznamo in potem se pač napletejo neke zgodbe, tako kot pri vseh zaprtih družbah, ki so. Ne, pač, če nič ne vemo, si pa zmiselno ne, in potem seveda bolj, ko to ponavljaš, bolj kipi in narašča. No, ta Kitajček mi je bil tako fajn izhodišče, tudi recimo pri policistu, ki je sicer blazno pokvarjen v tem romanu, ampak nekoč davno ta policist niti ni bil tako slab ali pa še ni imel možnosti biti tako slab, kakor je kasneje lahko postal. Ne. In se zgodi to, ne, da rešuje tam dva otroka, ne, ki se utapljata. Na eni strani je pač en domačin, ne, ki pravzaprav niti ni domačin, ne, se je bil na počitnicah. Ne. Ta drug je pa Kitajček, ne, ki potem utone, ne, pa se pač odloči, komu bo pomagal. Čeprav spet ne vemo, ali je, ne, se zelo zavestno odločil, ali se ni pač on takrat šel rešovati otroke. En ga je rešil, en ga ni rešil, niti ni nujno, da je ta drugega sploh videl. Je pa to potem seveda spet tisto polje, kjer se lahko začne ogibati in razlagati, da je tak seveda je bel ga rešil in enega pa ne. Tako da v bistvu pri Gian Franco tukaj je to mogoče celo to moment, ki niti ni bil slab. Ne. Ni nujno, da je bil slab, ni nujno, da je sploh on Kitajčka videl. Ne. In mogoče mu sploh ne bi mogel, mislim, mu ni mogel pomagati, ker preprosto ni vedel, da sta dva otroka v vodi. Gian Franco je bil takrat mlad in je rabil, da ga trepljajo in da ga dajo na prvo stran časopisov. Skratka, Bogor je bil dokler je rabil biti. A je to, kar sem ti tudi ob pripravah omenila oziroma napisala, prav berem, da je pravzaprav ta negativec, ki je bil v osnovi, dokler ni bila najbolj pomembna lastnost neka družbena potrditev in poklicna potrditev, pravzaprav alegorija za moč v današnji družbi? Ja, za prilaščanje moči. Ne? V bistvu on kar tako lepo kroji usodo someščana, ne. Hočeš, močeš, se zelo hitro znajdeš v njegovi mreži, ne. In na nek način je tako zelo podobno pri različnih stvareh, ne. Ampak logika je ponovat zelo, zelo podobna, ne. Konc konca imamo zdaj že težave, ne. Ali je voda pravica ljudi, ne. Zato se mi tudi tako zdi, kot ta policist odloča o tem, ne, kaj je pravzaprav se bo tem zgodil, ne. In za česa te bomo zdaj preganjali, ne, je zelo podobna zgodbe o tem, čigava je pravzaprav voda, ne? Če malo poenostavljam zadevo. Ne? Tako da, meni je Gian Franco, ko sem pisal, to je vse tako, en tak lik, ne, ki jih pravzaprav danes okrog nas je zelo veliko. Ne? Problem je, da se jim to dopušča, ne? Da se nihče ne opre. Ne? In vse te moji junaki se mu niti ne morejo opreti, tudi če bi se mu umrli, pravzaprav, razen da bi tudi sami šli po neki zelo kriminalni poti. Ne? Kar so pa itak na dobri poti, oziroma so že zabredel, si ne predstavljam, da bi lahko rešil. Pravzaprav problem z njim bi lahko rešil, tako kot on probleme rešuje. Je Antonio mogoče lik, ki na koncu se odloči izstopiti iz tega, oziroma ali imam odgovor, če zdaj izstopiva iz romana, pa se pogovarjamo malo širše družbeno, kje vidiš, oziroma kje nakažeš v romanu, izstop posameznika iz te mreže, v katero prej ali slej se uplete in zaplete? Jaz se tukaj govorim o dveh stvarih. Eno je, kako hitro se zapletejo te junaki. Ne? Recimo, ne vem, tudi tisti čist bežni junaki, črnc, Jay, ki prodaja torbice, ne?
On konc pristane na to, da bo pač tam eno skladišče, v katerem živijo črnci, zažgali, zato da bo on imel boljšo prihodnost. Ne? Dobro, ta je res malo na hard za staro to, ampak skratka, zelo hitro zapadajo v to, ne? Te male barabice, ne? Potem postajajo večje barabe, ne? Ampak nekje v njih pa je ves čas prisotno to, da pravzaprav si tega ne želijo, da so to življenja, v katerih je pravzaprav potegnali in nekako iščejo pot iz tega življenja, samo niso čist najbolj uspešni pri tem. Čeprav nekateri se kar izvlečejo, se mi zdi, da nekako najdejo neke poti, poskušajo vam prideti in se mi zdi, da tisti, ki so vztrajni in na koncu to tudi uspe. Ne? Isto je pa pravzaprav v življenju, ne? Sej, stvari, ki se okrog nas dogajajo, tako eno tak ali drugačen način zelo hitro presakajo. Ne? Vprašanje samo na kateri točki začneš razmišljati, da je to v redu ali to ni v redu. Ne? Tudi s svojim pripovedovalskim slogom dejansko ne dopuščaš nekega psihologiziranja ali kakršnega koli opredeljevanja do teh spornih ravnanj, ki vznikajo, kot zdaj praviš, tako najbrž ti razlagaš slabo človekom, zaradi nekih mejnih situacij. Ne? To se pravi, da pravzaprav za ohranitev svoje lastne integritete pristopajo meje neke osebne etike, ne? Ali kako? Ja, se vsi so skozi malo v polju sivega, ne? Pa gre pa včas malo proti temnejšem, včas pa malo proti svetlejšem. Je pa tako, no, da nekako se vse trudijo, ne? To se vidi, ne? Da pravzaprav nikomor ni čisto vse in John Franco je mogoče res tak, da mu je tako v redu, kot je in vse izsiljuje. Vsem ostalim pa ne, ne. Zdaj, to, kar si pa omenila, to neko mogoče, tako da se pač bere na nek način, brez nekega opredeljevanja, ne, ali pa kot je bilo v eni recenziji napisane, tako hollywoodsko, ne, to je zelo namenoma, ne. Ker v bistvu vse, ko mi gledamo te ljudi in njihove osode, če se zdaj čisto fokusiramo na neke tujce, na neke ljudi, ki iščejo v našem okolju lepše, boljše življenje, se mi smo zelo površeni. Nam je čisto vse, odkot prihaja, kakšne zgodbe nosijo s seboj, kaj si želijo, ne, po čem stremijo. Mislim, v bistvu najrajš bi videl, da jih itak ni tukaj, ne, če pa že morajo biti, pa da nam dajo mir, ne, da gremo lahko mi svojo pot in to je več na to. Ne. In, zato sem pravzaprav tudi na ta način pisal ta roman, na tak način, da se nisem spuščal v neke zelo neka razglabljanja o tem, ne? Ni šel globje, na odgore ostalo čisto minimo. Čeprav mogoče celo se mi zdi, da na teoretični ravni pravzaprav ne gre za to vzpostavljanje relacije med mi in oni, da to se vedno v romanu zgodi in mislim, da to zelo dobro roman slika v realno življenje, da teorije smo veliko bolj liberalni, kot pa, ko dejansko zadenemo ob nek problem, ne? Ko je problem, najdemo ali krivca, ali pa ko je problem, je potem ta črn zopren ali pa ta rumenc pač še bolj zopren. Ne? Ja. Skratka, imam občutek, da pravzaprav to, ko pravim, da, ali pa kar sem ti tudi kot neko krajšo kritiko napisala, ko govorim o tem slogu, ki se kot da malo izuzame in ne dopušča nekega psihologiziranja, ampak se racionalno vzpostavi neko distanco in nima pretirane čustvene vpletenosti, s tem ne mislim, da ni tenkočuten do problemov, ne? Samo da jih ne poglablja, ampak jih, najbrž, in to so različni bralci zaznali, da jih najbrž želi tako zelo filmsko oziroma zelo vizualno prikazati. Zato da teče zgodba, fabula na eni ravni, vse drugo in to, kar poskušam zdaj malo govoriti, da vznika potem kot ena popolna alegorija sodobne družbe, je pa na drugi ravni. Si sploh želel ta vprašanja, o katerih ti zdaj zastavljam, ali si želel, da bi pravzaprav ta roman se bralo na tej fabuli? Ne, v redu, v redu, vsej. V bistvu se mi zdi super to, ne, da ko bereš ta roman in zadeva šiba, ne, zelo je tak dinamičen, fajn. In se mi zdi, jaz kot bralec bi pričakval, ne, da so pa nekaj neka rešitev pojavila ali pa nekaj, zdaj pa nekdo razmišlja o tem, da to ni v redu, ne? Ampak pravzaprav se to ne zgodi, tako kot se v življenju. Ne? In tako kot ste rekla, teoretično so stvari bistveno lažje, ne? Kar rečemo, da bi pomagali tam enemu na cesti, kad bi se nekaj zgodil, seveda bi. Ne? Potem pa res greš po cesti, pa se nekomu ne vem, samo vrečke rasujejo. Koliko ljudi mi bo pomagali, da mu pobere? Mislim, ponovat je, če drugega ne, te je malo neugodno, pa tlej,
zavijaš stran, pa greš, ne, pa ne treba daš narediti, pa je super. Ne. Pa je to nekaj zelo pravzaprav brezvezanega, tam, če so se nekomu vrečke razsolijo tega, verjetno ni odvisno, kakšno bo nikovo življenje od te točke naprej. Ne. Pri mojih junakih so vse to neke situacije, ko v iskanju nečesa boljšega pridajo v ta kakor lepši, boljši del sveta, iščejo neke bilke, ne, in pravzaprav smo mi tisti, ne, ne na zadnje, ki lahko te bilke vsaj ponudimo, ne, pa če jo jih ne. Da bi Boga, mi bi mogoče bilo manj, ne, dobro da mi bilo. Eno vprašanje je še to vprašanje, pravzaprav tega neopaznega in neusiljivega drezanja globoko v neke psihologizacije ljudi, ampak spet zelo tvoje pripovedovanje tako, to se kar se stavi. V mislih imam pištolo oziroma revolver, ki se znajde v novem odkupljenem avtomobilu in povzroča potem tej, očitno zdaj jaz spremljajo kot osrednjem liku, ki se seli še naprej, Luminiti, dvome in preizprašuje o sami skrivnosti. Kje je skrivnost, kje se začne, koliko spod poznamo drug drugega, in pravzaprav, kar ji ostane, je vendar le samo odgovor, ki nikoli več ne spregovori s svojim možem. Zakaj še vse te detajle? Mislim, zelo na mestu. Tukaj se mi zdi spet, če razširim, nekaj drugače zastavim, niti ne vprašanje, ampak nek zastavek. Zdi se mi, kot da se ta roman resnično lahko tudi vzame in bere po delih kot kratke zgodbe. Namreč, vsaki delci so zelo vsak je zelo zaokrožen. In povsod je ravno toliko, da ta magnetizem vzpostavlja, da zelo teče, da nas zanima, hkrati pa nimate neke akcijske ali pa dramskih lokov predvidenih, kot si že tudi sam omenil ali pa izdal to skrivnost. In vendar, ne, so to neka taka osišča, ki pa so zelo pomembna. Čisto vsak ta detalj, da se nekako poveže, ker potem ta moment se poveže tudi z Beatrice in Contijem, še enim ljubezenskim likom. Koliko je te sploh zavednega pri zapisovanju? Koliko se ti je zapisalo? Zapisalo v smislu, da si pač virska duša po naravi. Ne, ta prepletanja so fajne, ampak moram reči to, ka, ne vem, kakšni skandinavski avtori, ne, kriminalk, imajo verjetno takih pištol v romanu 15, ne, in vedno je to blazno dobro nastavljen, ima pred zgodbo in potem neke daljnosežne posledice, takoj kasneje, kadarkoli. Ne. Jaz sem bil tako, no, kar vesel, ko sem to pištolo podtaknil, okay, no, ker pravzaprav sem jaz tem en kup drugih nastavkov nekako je dobilo neko, ne vem, zeleno luč pripisano. Niso obviseli v zraku, fajn je, in je bil nek skupni element, ki je čist čudan, ne, v bistvu zelo nenavaden, nek revolver od enega, ki hodi v Slovenijo malo čez ob vikendih ropat, ne, se znajde pravzaprav pri nekomu, ki misli, da so mu pomagali, se tudi na nek način samo, ali pa niso, ne, malo se ga tudi bolj fajn zraven, se znajde v prtlažniku. Ne. In nekdo, ki je mogoče celo v tistem momentu nekaj dobrega naredil, se pravi Botticelli, ki je vsem temu Romunu dal drug avto, da bi se lahko odpeljala z Luminito naprej po svoji poti, ok, malo ga je ugolfal pri tem, ampak nič hudega, ker na avto je bil itak nevozen, mu je pravzaprav s tem res največja škoda možno v življenju naredil. Pa tega sploh ni tako mislil, ker on za to pištolo ni vedel, ker je bil, ne, a poveva, ne poveva, če ima pištolo? Ne poveva. Nekaj je tako zanimivo, da prvi je ostati nepovedano, a ne? Sploh ni njegovo. Ja. To on ni vedel. Dobro, jaz mislim, da malo vejo, ne, tukaj se veliko, nekako zelo veliko se zgodi, glede na to, da sem nekaj rekel, da ne več ne vete. No, če zdaj spet gre malo bolj ta lirični ali pa ta, ne, poetični moment, je ta trenutek, ne, nekaj tako, ne, nek simbol pravzaprav kriminalke sproža pa v tej čisto intimni zasebni zgodbi pa druga preizpraševanje, ne. Pravzaprav edino zanihanje nekega usklajenega para in nekih dveh pozitivcev, recimo, ne. Ja. Vprašanje. Kako, ja. Jaz bom vprašanje.
Malo se isto tekstualno, ampak vidim, da si že ti sam za znotraj misteri, ki vede malo uči od takrat, ko pač odkar se je ta plat takrat pojavil in se stopljuje, ti si pa sam zdaj rekel tudi, da je to en tvojih manj opaženih romanov. Ker je zelo paradoksalno, ker po moje to tvoj ne je bil do bralca, za bralca ne je bil dostopen roman. Zelo tak prijazno za uporabo, ima suspens, ima jasno razračene like, ta fantazijska funkcija, ki je Petra mi reče, da je skoraj kot minimalna, mislim, da nas ima milost, ki je svačaj krasen roman, ampak to je treba zelo resno brati, da človek to nekako poveže, fabulativne niti, ne. En tak odgovor, ker še ne mora ne panike bi bil, da zato, ko se Slovenci ne moramo ukvarjati z drugostjo, ampak na nove, ne, zato, ker naše literarne uspešnice ravno se govorijo o drugosti. Lajščak, Vojnović, Gabriela Vabnik, to jim je osrednja tema, ne. Ali obstaja zato, ker še racionalen odgovor, zakaj ravno ta roman v bistvu ni imel, v obliku, ne sem tudi imel časno javno odziv, ni imel, so zelo normalni ljudi, s katerimi komuniciram, sploh prebrati tvoj zadnji roman, Prolika bo zamenjal, Ničer roman je povedene, vidim, da že veliko ljudi tako bere in komentira, da ti na danes prvič ima priložnost poslušati te moje ljudje govori. Obstaja zato, ko se razlaga? Mislim, ena je gotovo ta, da pravzaprav je bila prva predstavitev, ne vem, 6 mesecev po izidu, da se kar nekak nič ni zgodil, ne. Pa pa tudi pravzaprav, ko so bile recenzije, ki so bile sila različne, ne, od tega, ne vem, se mi zdi, da ljudje so malo pričakvali, mogoče bolj v smeri prvih 3 romanov, da se bo odvijal, da jih je mogoče na nek način to malo zmedel, ne, kaj se zdaj dogaja. Ampak vendar, tako, sem bil sam presenečen, da se pravzaprav čisto nič ni s tem romanom zgodil, ne, v smislu tega, da, ne vem, konc koncev razna povabila knjižnici in podobno, ne, so pač neka stalnica, ne, pri pisateljih, ne, ampak klik s tem romanom se ni zgodilo čisto nič, ne, po eni plati, ne, po drugi in tako, zanimivo, no. Jaz sem bil kar presenečen, ker, ne vem, recimo, Matej Bogatajeva je zelo hvalil, ne, v 2 recenzijah, pa kljub temu, ne, pravzaprav je izzvenilo vse tako bolj kar tako, no. Ne vem, ampak s tem te novim pa res, ja. Malo drugačna zgodba. No. Čeprav se mi zdi, da ni, ne, povratek k prvim trem, to zelo ima mogoče neke skupne elemente, ne. Ampak kljub vsemu, ne, tukaj je bil takojšen odziv, takoj se je začel nekaj dogajati, ne. Dočim podsrečno zvezdo, kaj pa vem, ne, ni to podsrečno zvezdo. No, ampak ne, izide pa to jesen v Avstriji, ne, to je pa tudi nekaj. Ja. Ampak ni mogoče tako, dosti krat lahko usoda nekih del, ki so navidezno zelo preprosta in imajo vse pravzaprav neko drugo sporočilo, ki pač ga ali pa ne vzameš. Pa se mi zdi, da je nasplošno tudi Andreja ni tako, da se s neko samo kritiko težje soočamo Slovenci. Se sem prej navedel, v bistvu 3 avtorje, ki Slovence ne prikazujejo ravno kaj dobre, ne, po, v tem v tej luči pa zelo uspevajo, ne, zdaj, kako ne, tudi jaz nemam zbrav odgovora, kako da ta roman nekako postal v senci zvezde. No pa, ok, ali... Seveč grozno, da še mora to spopiti, ne, vse. Žeže smo na dogodku mesta Bera, lahko jaz tebi potem zastavim na vprašanje, ali mora biti se ti zdi, da pravzaprav ta lahkotnost, ta drsljivo zgod, ta pravzaprav postavitev prizorov, da to mora biti je koga od pravcev zavrlo pri recepciji? Ne, nasprotno, mislim, da brez tega nekdo je danes morda ne željen, da bi se kakor veliko tust. Brez tega skoraj ne bi ježel, kar nično. Zašeljšo recepcijo. To se pravi, da mogoče je pa čisto tak nek zelo minimalen zunanji dejavnik, kot je... Ampak po drugi strani. To je tako, kot literarni večer, ko se 15 minut prej ulije daš, ne? Če je še tik pred tem super vse zgleda, da si potem zelo ja. Se tako v dvoje pogovarjaš. Še je tako vprašanje? Ja, jaz. Ja, prosim, prosim. Precej podobno, no, se navezuje tudi na to. Koliko pozornosti posvečate sami izbiri teme, dogajanja, ker recimo ste predvsej plodovit avtor, ne, v bistvu, koliko posvečate pozornosti, koliko časa za to porabite, ker meni se recimo tisti roman zdaj, ki govori o astronautu, o moški, recimo se mi zdi nekako
sam sinopsis bistveno bolj intriganten kot od tega zadnjega kronika pozabljena, ne? Pa se mi recimo tam mogoče zdel še boljši, no, nekak. Pa se, ampak ne zdi se mi pa, da bi recimo v knjižnici nekdo, ki bi videl, o čem se gre ta zadnji, da bi posegel po njemu tako kot pri tistem recimo. To me zanima, koliko Atema najde vas, Alvinjo? Ja, to je pa malo drug z drugim gremo, ne. Ja. Jaz ti tako ponovat, ko pišem eno zadevo, ne, takrat se začne rojevati naslednja, ne, in potem načeloma dam stvari čas, ne. Ampak bih ta dva romana, si to je mogoče še najbolj zanimivo, Kronika pozabljanja pa Pod srečno zvezdo, Če bi bil band, ne, pa bi naredil album, ne, bi bila pravzaprav Abba B stran plošče. Ne. Ker jaz sem tudi Kroniko pozabljanja začel pisati in nekje na polovici sem imel tisto nočno vožnjo in potem sem napisal cel Pod srečno zvezdo roman in potem sem Kroniko zaključil. Tako da v bistvu sta tako delno celo usporedno nastajala, pa tako no, še kar zmeraj bila okrog tega pisanja. Ampak teme, ki jih izbiram, so pa res tiste, ko me v nekem trenutku zelo, bom rekel, zadanejo. No, nekaj, kar se mi zdi, da bi želel povedati. Če me je mogoče v preteklosti malo bolj fantastika, pa, ampak tudi tam sem vedno skušal najdeti neko povezavo, bom rekel, s trenutnim dogajanjem, mogoče malo na drugačen način. No, pa čist v ta prvem romanu, pa tudi v drugem romanu je še zelo to, ne. Ta moj zgodovinski del, malo perovskosto, no, da se mi je zdel fajn tudi ven potekati kakšen zgodovinski ali objekt ali dogodek, ki je manj znan. Ne. Ne zdaj, ne vem, osvoboditev Ljubljane, ker pač vsi vemo kdaj pa kako je bilo pa še posnetje. Ne. Ampak ne vem, takrat sem recimo, ne vem, Žičko Kartuzijo not v peru, ne. Pa mogoče čist malo, ne, se dotaknu te pomembnosti, same Kartuzije, kako je bila pomembna v tistem času, v tem prostoru, ne, kako so nakonjeno, nisem videl, nisem pol povedal, in nakonjeno so se vsa ta srečanja, ker so se pač iz cele Evrope tam zbirali, ne, odpadla za to, ne, ker niso imeli več denarja, da bi vzdrževali vse te delegacije, ki so prihajale, ne, in potem je to težišče počas se prebavilo dobro. Dočim, zdaj sem pa verjetno malo bolj v teh bolj zadevah, no, kar nas res zelo zadevajo. Se pravi, to tujstvo, ne, v predzadnjem, tudi v zadnjem romanu se ga še dotaknem. Mogoče celo Manca Košir v spremni besedi malo preveč o bolezni se razpisala, se mi zdi, jaz ne vidim. Mislim, tudi ja, seveda, ja, bolezen kot taka, sigurno ja, ampak ni toliko težišča pri bolezni, zapaj enega noga pa v vodi pišem. Mogoče je pravzaprav to, da si... Prosti, jaz sem sploh odgovoril. Ja, kar v bistvu pozabil sem še, ja. Še nekaj dodatno vprašanje. Koliko je pri tem, a ne, v čem pravzaprav govorim, koliko ima potencijalni bralec vezan, recimo? Če aha, vas, a je to sploh faktor, recimo, ne? Da si mi, recimo, jaz predstavljam, da bo marsikdo posegel druge skupine, no, da bi lahko ne samo tisti, ki berejo, no, nekak, če ki vidijo, da je pa ta roman je pa v neki taki temi, ki pa bi nekak, jo, nekdo, ki je s tem povezan, prebral, recimo, ne, ta s to primorsko nekak tematiko, morda so drugi bralci posegel, to recimo tudi, kak je bralec. Ja, mislim, jaz o bralcu toliko razmišljam, da probam čim bolj, ne vem, bom rekel, tak komunikativen roman napisati, da ne mučam bralca, ne. In skozi način, na kakršen jaz pišem, pač povedati, kar želim povedati, ne. S tem, da res to, kot je Andrej rekel, ta je res tak prijazen do bralca. Ja, sem ti napisala tudi jaz ne trikrat. Gre za to, da se mi zdi vendar lepa pomembna tudi ta plat, no, ko vas sprašujete, da recimo mene kot bralko vedno preseneti oziroma ne preseneti, zapravi, ali me zaostavi, da začnem preverjati verodostojnost nekih podatkov, ali ne. Ampak recimo pri tebi mislim, da se pozna, da se zgodovina, zato ker pač tudi če nisi primorec, ker no, nisi, a ne.
Predniki, ampak, ampak da to tako zelo neusiljivo, ne, kot robiš te fakte, teme in te ne zmoti, ne? Mislim, človeka ne zmoti, to se pravi, da mora biti prepričljivo, ne, ker verjetno... Samo ne verjameš, ne? Seveda. Čeprav si vse to, zmislil. Ja, to je, meni, kot bravo, je pomembno, da jaz verjamem, ne? Čeprav recimo nekaj križujem, da verjamem, ker pač ni zdaj najbolj smisel, da na vsaki strani preverjam, ne? Ja, se mi zdi, recimo ta tigrovca, ne? Čisto tako, če se uživimo v enega tigrovca, da so samo blazne krivice dogajale, ki je živel v enem obdobju, ki ni bilo lepo, ne? Pa čeprav potem starejši ljudje dostkrat rečejo, da je bilo lepo, zato pa takrat so bili mladi, to vem, to enkrat vem, da sem bral en tak intervju, ki je rekel, no, kaj mislite, se v bistvu bilo, to je bil najlepši čas, ne? Ampak po drugi strani je bil to zelo krut, zelo grozen, ampak ja, takrat sem bil mlad, ne? Zato je bil to najlepši čas. No in ta tigrovc pravzaprav kljub vsemu, ne? Nekako ga to zaznamuje in imam si sabo, ne? To neko svojo preteklost, ki se ne zna otresti in verjetno je posledica tega to, da je videl, doživel stvari, ki jih preprosto res ne moš kar pozabiti, odvreč, da v nespomin zaprto en predal, kot da se to ni zgodilo, ne? Zlasti žrtve so ponovadno na tej strani, ne? Verjetno tudi kakšni storilci konc koncev, ne vem, če se vrnemo glih v to obdobje, ne, fašizem pa Italija, vse konc konca pol pa so stari vojaki, ne, ali pa te črnosrečniki, ki so, mislim, to so mulci, ne, tako danes gledam, ne, jasno, če bi jaz star 12 let, bi se mi zdelo odrasli moški, pa jim že brki rastejo, ne, druga strana so bili pa to danes krat tudi samo eni mulički, ne, in so lahko sodelovali pri zadevah, ki so jih zaznamovali za vse življenje in tudi verjetno je to nekaj česa, ne, pozabiš, nekaj česa ne moš odriniti, kot da se ni zgodi, ne. Zato se mi zdi ta Gorazd en tak lik, ki pravzaprav to svoje breme nosi, ne, da ne zna odvršiti. In se mu še zato živi. Ja, enako zavljamo čisto kot en tak lik, ki prispodablja sprejemanje in nesprejemanje pretekle zgodovine, ne, čisto tako družbeno gledamo, lahko pa tudi čisto zasebno. Ja. Vse enako se... Vse vredno, tak lik Gorazdov, vse vredno, zdaj je že dolg kot vojne, ne, ampak koliko sem uvrekne, pa veliko takih Gorazdov, ki so to nosili s seboj, ne mislim, to lahko predvideval, ne, nisem tega preveril, ne, če so res te strici imeli take težave, ne, ampak si predstavljam, da ja, ne. Ja, predvsem zato, ki so stari sami, ki smo toliko stari, da potem nisem imeli s sogovornikov. Boče, še kak komentar, vprašanje? Drugače, jaz ne vem, mogoče moš ti zapovedati kaj, na kar te nismo še vprašali, ali pa se veseliš z enim krajšim odlomkom, ki bi bil bolj lirične rabe, se strinjaš? Lahko. Zdaj, večjih je. En je s pticami, en je o jutranji svetlobi, en je tako o samo smislu zapisovanja, ko je ta imunita si zamisli, kako bi svojemu otroku zapisovali. En je moment, kako ona hoče, kako bi lahko preživela stisko, ki jo ima, ne, na ta način, ker zgubi otroka namreč, da si ga zamišlja kot angel. Tako ogromno nekih takih, bi me tako malo pesniških zadev, ampak boš kot ti izbral. Ne, da ti ne. Jaz bom pa prebral seveda. Se ti si rekla, da si listke moč. Listko je, ampak no, naj mu zdaj en košek, ali ima kdo drug, kako želja. Jaz pa manj imam takih samo. Imaš takih. Ne, sem dobro takih grozne. Imaš tane te grozne, akcijske. Aha, 106. Mislim, ne akcijske. Mislim, da je tle, ne bi kjer ti pa še vama bom na svet. Enkrat se mi je zgodilo, ko sem tako prosila mojega gosta, če nekaj prebere, je prišel potem do mene en novinar in je rekel tako, meni se zdi nezaslišano, da usiljuješ, kaj me nekdo bere. Tako da pardon. Se ima. Sem nezaslišana. Sem. Ja. Ja, lahko ga tudi ta mališ na obrazu, ker bi jo prebereš. Tako da ne bomo zdaj prebereš. Ne boš cvici skala. Ja. Gledaj, tle je ta prizorca ptica. Tako da ti tudi do začetka, pa je mogoče prebereš. Ovo, se imamo še malo časa, da nismo bili točni.
madež na obrazu, madež na srce. Pierina se zbudi dosti pred Botticellijem. Zunaj je že svetlo. Tkanina roloja, ki ni potegnen do konca, ker se mehanizem zatika, v jutranjem soncu je videti oranžna in dosti lepša. V jutranjem soncu je videti oranžna in dosti lepša, kot je v resnici. V resnici je rjava in rjava barva Pierini sploh ni všeč, še najmanj za dežnike in roloje. Saj rjavi ne delujejo samo stari, ampak tudi iztrošeni. Pierina pa ne mara iztrošenih reči. Izpod roloja pada po postelji in naprej po omari snop svetlobe, ki napoveduje nov dan. Jutranja svetloba daje vsemu, česar se dotakne življenje, česar se ne dotakne, pa še naprej ostaja v globokem snu. Ko se ženska premakne, se v zodeje dvigne prah. Nekaj časa se počasi dviguje, potem kratek čas lebdi v zraku in končno začne padati. Kot bi padal zvezdni prah, pomisli. Tak prah lahko pada edino iz nebes in iz nebes ne padajo slabe reči, je prepričana Pierina. Od zunaj se slišijo ptice, v sobi pa je še naprej tišina. Pierina sliši Botticellijevo dihanje in premikanje sekundnega kazalca na uri, ki kaže nekaj čez sedem. Z lahkoto bi zaspala nazaj, če se ne bi spomnila včerajšnjih dogodkov. Najprej se spomni, da sta se z Botticellijem po noči divje ljubila. Po ne vem koliko mesecih sva seksala, zato ni čudno, da spi kot ubit. Dobro sem razdelala, se na šobi. Takoj zatem se spomni črnega Antonija. Prasec jo je popoldan prejšnjega dne udaril. Ob misli na črnega jo spreleti srh. Ni mu ostala dolžna, ampak to ničesar ne spremeni, ničesar ne izboljša. Previdno vstane in po prstih odide v kopalnico. Pred ogledalom obstane in se nekaj trenutkov ogleduje. Ne ve, kaj naj si mislim, kaj je pričakovala. Je pričakovala, da bo do jutra podplutba izginila? Je pričakovala, da ne bo ničesar videti? Je pričakovala, da ne bo ničesar videti in da se tudi spomnila ne bo ničesar, ker se sploh ni zgodilo? Ni pomembno. Odkima. Odpre hladno vodo in si previdno splakne obraz. Kri mi ne teče več, se vzravna in si oblizne mokre ustnice. To je že nekaj. In glava me ne boli več. Tudi to je nekaj. Sicer jo še čutim, ampak bolečino bom premagala s tableto ali dvema. Bolečina ni problem, ker bo izginila. Ostal pa bo madež na obrazu in madež na srcu. Madež na obrazu me bo spominjal na napako, ki sem jo naredila in bo čez čas izginil. Madež na srcu bo ostal dlje, mogoče celo zavedno. Spominjal me bo, kakšna prasica sem bila in opominjal na obljube, ki sem jih dala. Ne ravno na vse, to ne, Pierina odkima. Ko je človek v stiski blebeta, včasih na glas in včasih v mislih, največkrat pa se vse skupaj prepleta, tako da nazadnje ne more vedeti, kaj je rekel na glas in kaj samo v mislih. Človek v stiski blekne marsikaj, česar ne bi nikoli rekel. Govori in ne premišljuje, kaj pomenijo besede. V stiski obljubi tudi kaj, kar nima smisla. Zakaj bi držala obljube, ki nimajo smisla? Se Pierina nakremži. Za koga bi lahko bilo dobro? Za nikogar. In če ni za nikogar dobro, potem se jih ni treba držati kot pijanec plota. Tako vsaj mislim, naredi kratek požere hladne vode. Kakorkoli, še malo pa se Botticelli zbudi. Ko me bo videl, ne bo tiho, pač ko me bo vprašal, kaj se je zgodilo. Vse res, kaj se je zgodilo, ženska namaščičena. Rekla mu bom, da me je na cesti udaril neznanec, ker nisem izpustila torbice, ki mi jo je hotel iztrgati iz rok. Potem, ko me je udaril, sem torbico spustila, se nisem neumna. Norec me je bil pripravljen za torbico ubiti. Botticelliju bom rekla, da še nisem bila na policiji, ker me je bolelo, bila sem zmedena in prestrašena, hotela sem čim prej domov. Ampak to bom opravila danes, seveda, šla bom na postajo in prijavila prijavo. In zakaj nisem Botticelliju povedala že včeraj, kaj se je zgodilo? Zakaj ga nisem takoj poklicala na Bubačelo? Prvič zato, ker sem imela mobilni telefon v torbici in sem ostala brez in drugič, ker sem videla, da sta z Angelom čisto drugje. Nisem hotela pokvariti razpoloženje, nisem hotela delati slona iz muhe, ker ni nič resnega. Ja, imam modrico in pogrešam nekaj dokumentov in malo denarja, ampak to je tudi vse.
nič resnega. Tako bom rekla Botticelliju. Si Pierina prikima in se na hitro odloči, da bo namesto na policijsko postajo šla v zdravstveni dom. Pregled in ne bo škodil. Konec koncev jo je Črni z vso močjo udaril v obraz. Udarec je bil močan. Res čudno, da ni izgubila zavesti ali da ni zlomil nosa. Imela sem srečo, si obriše obraz in se vrne v spalnico. Dobro uro kasneje je Pierina na poti v zdravstveni dom. Kot sem si mislila, momja. Botticelli je bil ves iz sebe, ko mu je povedala, da jo je na ulici napadel neznanec. Morala bi me takoj poklicati, je rekel. Ne vem, kaj si mislila. Lahko bi bilo kaj resnega. Saj vidiš, udaril te je obraz. Udarci v glavo so lahko videti na dolžni, v resnici pa se pogosto izkaže, da je poškodba nevarna in da ne gre samo za podplutbo. Če si ostala brez telefona, bi lahko stopila v kak lokal ali trgovino. Morala bi se znajti. Prepričan sem, da ti ne bi nihče odrekel pomoči, ampak kar je bilo, je bilo. Zdaj gleva, kaj lahko narediva tu naprej, jo je objel. Tako je mož v zdravniku. Dobro naj te pregledajo glavo. Te peljem. Pierina mu je odkimala, da ni treba, ker je v redu. Lahko grem sama, je rekla in iz omare v dnevni sobi vzela drugo torbico. Še sreča, da ne nosim zdravstvene kartice s seboj. Potem bi zdaj imela sranje, je v torbico pospravila najnujnejše in odšla. Botticelli je dober mož, vzdihne, ko parkira za zdravstvenim domom. Jaz pa sem krava, vsega tega ne bi bilo, če bi imela malo več pameti. Botticelli me ima rad, ni mu vseeno zame, požaja slino, ki se ji gosti. Še dobro, da me je Črni udaril. Hvala ti, Peber, za fukanje. Hvala, ker si mi odprl oči. Zdaj vsaj vem, kaj imam. Ti nimaš ničesar, to je jasno. Vse, kar si imel, sem bila jaz. Hvala, Sebastian, ko si omenjal, da si zelo veliko gradil na tem bipolarnosti, na črno-belem. Ravno ta primer, ki se nam je zdaj malo bolj naključil, kako zelo premišljeno zgodil, da si bilo ravno gledal, pa ravno o tem govori, kako je pravzaprav so liki, tako kot je tudi zares v življenju, če ne idealiziramo. Zpravi je neko spraševanje, vedno neka sivina, če je to resnično in iskreno. In prav tako zarisuješ tudi ta roman. Hvala, da si ga izpisal, objavil in se danes pogovarjal z nami. Vam hvala, da ste prišli.